Postojnsko literarno zakladnico se je upisala nova knjiga. Jasna Šebjanič Pupis je namreč izdala svojo tretjo knjigo, slikanico Nana človeška ribica. Prvencu Katarinin hrib je sledila zgodba o Filipu. Tokrat pa bo slikanica razveselila predvsem najmlajše. Vaša nova knjiga je v bistvu namenjena otrokom, hkrati pa tudi izhaja iz tega našega okolja, odkot navdih, o čem govori. No, tretja moja knjiga je res pravljica. Ko sem bila na predstavitvi moje druge knjige, zgodbe o Filipu, sem nekako že napovedala takrat, da bo najbrž moja tretja knjiga pravljica, to in z tega razloga, ker imam namreč 4 vnuke, ki sem jih v teh letih, so še dokaj majhni, prebrala seveda nešteto pravljic in si jih tudi izmišljevala, tako da se mi je zdelo čisto ena taka sprejemljiva ideja, da tudi jaz napišem nekaj novega. Najprej sem mislila, da bi pisala zgodbe o našem družinskem mačku, ki sem ga vzela iz zavetišča, kar bi bilo tudi dokaj poučno, ampak potem v razgovoru z založnico sva pa prišli nekako do ideje, da bi bilo lepo napisati pravljico iz našega okolja, torej o človeški ribici, kajti tega še ni na našem tržišču. No in tako se je ta ideja res rodila in iz tega je tudi nekaj nastalo. Kdo je Nana, človeška ribica, zakaj je posebna? Ja, Nana je dobila najprej to ime, sem se morala prav posebej potruditi, da sem našla eno tako ime, ki bi si ga otroci zlahka zapomnili, ki ne bi bilo predolgo in tako naprej. In potem sva z založnico prišli do te Nane, vendar nisva mislili na vse. Ne? Ko sva začeli urejati za angleški in italijanski prevod, seveda Nana ni bila več Nana, ker jo Angleži izgovarjajo drugače. Tako da je založba potem uredila, da je to Nano spremenila je ime, je dala druga imena. Drugače pa Nana živahna človeška ribica, ki živi z očetom in z mamo v naši prelepi postojnski jami in je malo dolgčas. Nima družbe in bi rada imela vrstnike, s katerimi bi se igrala oziroma brate in sestre in to je njena največja želja. Kako se je uresniči, pa bo potrebno to pravljico prebrati. Knjiga je slikanica, kdo jo je opremil z ilustracijami? Ilustriral je Tomaž Verbič Šalamon, priznan ilustrator, ki je tudi opremil z ilustracijami že vrsto učbenikov in tudi drugih takih izdaj. Moram reči, da sem z njegovimi ilustracijami zelo zadovoljna. So take všečne, prijetne na oko in tudi otroci, vidim, radi prelistajo zdaj to slikanico. V knjigi Nana človeška ribica pravljici sledi še poučni del. Ja, zdelo se mi je lepo, da sem na koncu pripravila eno tako popestritev no, te pravljice oziroma nek kviz, neka vprašanja in zabavne naloge, ki jih otroci te starosti, torej predšolski ali pa šolski otroci v prvi triadi, radi rešujejo. Tako da starši, ki jim berejo to pravljico, lahko preverijo, a so si vsebino kaj zapomnili. Torej, pravljica je poučna, ima tudi ekološko noto, govori o onesnaževanju voda in predvsem na tak en prijazen, prijeten način tudi otrokom približa lepote našega kraja. Kdo je izdal to knjigo, kakšna je naklada in kje jo lahko kupimo? Knjigo je izdala Pipinova založba, tako kot moji prvi dve knjigi. Išla je v nakladi 1000 izvodov, kajti napisana je sicer res v slovenskem jeziku, ampak je založba uredila tudi prevod v angleščino in italijanščino. Tako da se prodaja zdaj v 3 jezikih. Da se jo kupiti pač vse posod, kjer se knjige kupujejo. Res pa je, da jo po vseh krajih po Sloveniji še nimajo, kajti knjiga je zdaj na tržišču šele slab mesec. V Postojni se je torej že v knjižnici, v knjigarnah, evo v
tem prostoru, kjer smo zdaj. Torej namenjena tudi turistom pri jami v trgovinah in seveda da se naroči tudi po spletu. Projekt je podprla tudi občina Postojna. Ja, zelo sem zadovoljna, da je občina Postojna prisluhnila pri izdaji te slikanice na ta način, da je vzela večje število izvodov, verjetno za kakšna promocijska darila, no, oziroma da jih bojo delili, ne vem, jaz sem predlagala na primer prvošolcem ali pa za novoletna darila, to bojo oni uredili in sem zelo hvaležna, da so vzeli to število izvodov. Tako da zdaj, če bi še dodala, recimo sosednje občine pa niso izrazile takega posluha, na primer že v sosednji občini Pivka se tega nismo mogli žal dogovoriti, čeprav je bila sestavni del te občine nedolgo nazaj. Jasna Šebjanič-Pupis je bila pisanju zavezana že od nekdaj. Knjige pa je napisala šele v zadnjem času. Kako ste začeli ustvarjati, kaj vas žene pri ustvarjanju? No, pišem v bistvu že skoraj da celo življenje, bi rekla, od osnovne šole naprej. Sam prej so bile to neke kratke zgodbice in članki za razne časopise. S takim bolj resnim pisanjem sem se pa začela ukvarjati šele kasneje. Do izdaj knjig je pa prišlo šele, ko sem se upokojila, torej v tem obdobju od leta 2013 naprej. Prej ni bilo časa, ne? Je bila družina, otroci in tako naprej. Ideje in zasnove so bile, ampak realizacija je bila pa težka, ne? Torej, po upokojitvi so nastajale knjige. Nana Človeška ribica bo torej razveseljevala staro in mlado. V aprilu pa se boste lahko udeležili tudi predstavitve knjige v knjižnici Bena Zupančiča Postojna. Februarja je na gimnaziji Bežigrad v Ljubljani potekalo državno tekmovanje v znanju nemškega jezika. Po doseženem visokem rezultatu na šolskem tekmovanju se je nanj uvrstila tudi Karolina Kolenko, dijakinja drugega letnika Srednje gozdarske lesarske šole Postojna, program Gozdarski tehnik. Tekmovalci so bili razdeljeni v 6 tekmovalnih skupin in sicer glede na to, v kateri srednješolski program so vpisani ter kateri letnik obiskujejo. Karolina je tekmovala v skupini C, v kateri je tekmovalo skupaj 15 dijakov in dijakin, drugega letnika srednjega strokovnega in tehniškega ali poklicnega izobraževanja z nemščino kot prvim oziroma drugim tujim jezikom. Dosegla je najboljši rezultat skupine ter si s tem priborila zlato priznanje. Slovesna podelitev zlatih priznanj bo predvidoma sredi meseca maja, je sporočila mentorica Petra Andrejašič. Thank you.